Tako, uživajte što želite. Bilo sreće, prave, ljubitne, veselja, uspeha, smeha, ja. Po dobre glasbe, mende, ne? Radija, želim lepe praznike, čim bolj uspešnih vseh 365 dni leta 2008. Drugače se pa pridružujem s tem lepim željam, ki so mi že izrekli vaši prijatelji, znanci, najbližji in daljni sorodniki, tako da se pridružujem. Želim vse lepo, veliko zdravja in hvala lapa, vse tisto, kar si običajno želimo in za kar običajno skozi leto zmanjka časa. Vsem poslušalcem in predvsem lepim poslušalkam tle, kako poslušam tle punce na Krškem. V glavnem, delite čim bolj, kot se da, vrte, Denisa tudi včasih smena od vlaka, ne znam, pa bi čist cool. Ko bom jaz delala. Mejte se lepo, hvala, ker podpirate slovensko glasbo in kaj ne rečem še, mejte se radi. To je to. Hvala. Populjejte. Hey, have any problems? Just call me. Familia Corleone, Master Ranch, all the problem. Because is this one special night I bring tanti saluti e amicizia con tutta Familia Corleone. And all the best in anno 2008. Ciao! Radija Energy, normalno, imamo veliko modrih misli, nekaj bomo še prešparali, pa jih kakšen komado po mojem povedali za vse poslušalce. Eno bi bomo šla ekstra. Mislite modro, kot celek mislimo vedno modro, bodite pozitivni, imejte radi in svoje najbližje, vedno se v življenju upajte, vedno delajte tisto, kar imate skrito nekje tukaj noter, sledite svojim sanjam in živite življenje, kot si ga želite živeti, le vi, naj ga drugi ne živijo na mislo. Tako, pa bote veseli, ko se vrk smejete, tako mi. Ja. Želimo, da bi v novem letu ostali brez besed v pozitivnem smislu. In potem. Čau! Cheers! Da ste mi siti, zdravi, srečni, bogati. Pridnimični, veseli in poslušali vse naše pesme. Na Radio Energy. Let it love. In Silve. Tabujeci želimo poslušalcem srečno novo leto, mirno leto, pa polno stvari, kaj radi počnete. In nemirno leto! Dve, tri.